Spletna serija Dualizem je čisto neprofiten in neodvisen projekt, ki ga je zasnovalo več kot 200 ustvarjalcev, predvsem mladih ustvarjalcev, tam nekje od 12 let naprej. Projekt je dejansko na koncu predstavil 5 polurnih epizod, v katerih smo nekako želeli prikazati malo drugačno zgodbo, nekaj novega. Zgodba pa teče o umetni inteligenci in sicer središče te zgodbe je časopisni urednik Kris, ki se nekako v vsakdanjem življenju ne želi več oziroma se ne želi popustiti trendom in pričeti uporabljati osebnega asistenta v obliki mobilne aplikacije. Potem pa skozi 5 epizod spremljamo, ali mu to uspe ali ne in kaj se dogaja. Je pa sama zgodba ustvarjanja spletne serije Dualizem dosti večja kot samo teh 5 epizod, ki so na koncu nastale. Gre namreč za en zelo poseben projekt, ki je, kot sem že omenila, povsem neprofiten in neodvisen. Vsi ustvarjalci smo k projektu pristopili brezplačno, da pa smo lahko pokrili stroške snemanja in pa ostale stroške, ki pa vendarle nastanejo ob takšnem projektu, so na pomoč priskočili sponzorji. Teh je bilo kar ogromno, mislim, da smo vse skupaj našteli jih malo več kot 20, tako da čisto brezplačno seveda danes nič ne gre, ne. Je pa zelo lepo videti, da tudi mladi, naj poudarim, da smo imeli zraven en kup dijakov, so pripravljeni tudi brezplačno delati eno dobro stvar, dobro zgodbo, sodelovati z ekipo. Mogoče še povem to, da so te mladi dali polovico svojih počitnic, poletnih počitnic za snemanje, da so pomagali, sodelovali, pa še potem prvi teden novega šolskega leta, kar pa smo seveda morali tudi odobritev dobiti pri ravnatelju, da je dovolil, ampak ni bilo težavno. Serija je povsem brezplačno že od samega začetka na voljo na spletni strani, ki je bila ustvarjena povsem za to, to je www.dualizem.com. Kljub temu pa, kot ste omenili, ja res, avtorske pravice so povsem naše, gledalci si lahko serijo kadarkoli ogledajo na tej spletni strani, vseeno pa se zavedamo pomena avtorskih pravic in menimo, da je to zelo pomembno, to zavedanje, ker dandanes, bom rekla, na spletu je mogoče marsikaj dobiti, marsikaj najti, a ne, velikokrat pa se ne zavedamo, da so za tem ljudje, ki so to ustvarili, ki so svoj čas in energijo namenili temu. Avtorske pravice v filmu so ena taka v bistvu kompleksna zadeva. Potrebno je vedeti, da avtorji, ki delamo filme, recimo pa tudi televizijske oddaje ali pa za internet, recimo, ne, vsebine, smo plačani za svoje delo. Naš honorar je pa sestavljen še iz enega variabilnega dela, glede na to, koliko je naše delo uspešno, pa koliko se ga gleda. In ta variabilen del so avtorske pravice, se pravi, ob uporabi naših del, tisti, ki jih uporabljajo, v bistvu nekaj prispevajo tistim, ki to kažejo, in v enem majhnem delu avtorjem, ki so izvorno naredili te stvari, ne, se pravi ustvarjajo. In ta v bistvu tako rečeno pravičen sistem, ne, ali pa v bistvu tak komercialen sistem pri avtorskih delih je uveljavljen v svetu. Zdaj pa z razvojem interneta, ne, je prišlo do tega, da se avtorske stvari kar uporabljajo, ne. Bom povedal eno anekdoto. Kolega Miha Hočevar, ki je naredil Gremo mi po svoje, se en večer s taksijem vračal domov in je taksist imel vmes tablico in je gledal Gremo mi po svoje. In ko se je pripeljala domov, je šel ven iz avta in je taksist stopil za njim, da je treba plačati, in je rekel, kako boste vi plačali moj film, ker je videl, da ga je gledal na nelegalen način, takrat bom jaz vam plačal vožnjo s taksijem. Približno tako je, zelo poenostavljeno, ne. In naslednji dan je ta taksist prišel in plačal, kakor bi plačal uporabo, in potem je Miha plačal. Mladim bi rekel, da če le obstaja možnost, uporabljajo in gledajo avdiovizualne ali pa filmske ali pa vse avtorske stvari tako, da
nekaj malega prispevajo, ne, se pravi, da plačajo za ogled, da se probajo izogibati tistim uporabam, kjer avtorji nimajo, ne dobijo nadomestila. Zato, ker recimo tisti, če bi se enkrat sami želeli ukvarjati, se bojo videli, da je v resnici ta notranja želja po ustvarjanju je močna, ampak te hitro demotivira, če nisi kompenziran za to, kar počneš.